Neža. Simon. Brat Tonček. Anica. Stanko. Renata. Zdenka. Sestra Tija. Elizabeta. Pater Klemen. Pater Tržiči. Svojo družino. Druženje s prijatelji. Najrajše imam naravo, Božje stvarstvo, resnico, ljubezen, poštene ljudi. Najrajši imam v postnem času molitev rožnega venca. Mir in dobre ljudi imam najrajši. Življenje. Mir na duhu, duši in telesu. Najrajši v življenju imam svojo družino, svojo domovino, knjige, rožljivenec. Najrajše in nože in tudi družino in da smo srečni po Bogu. Čas pričakovanja. Najrajše imam od človeka lepe, mirne človeške odnose. Kot duhovnik pa imam najrajše polno cerkev. Čas veselja. Čas priprava na veliko noč. Zame je postni čas tiha priprava na veliko noč. Zame je postni čas milost odpuščanja, milostčino, ki jo prijemamo od Boga. Čas razmišljanja in spremenjenja. Čas očiščevanja. Pogovor z Jezusom. Postni čas je poglobljena priprava na naš največji praznik Veliko noč. In da se pomenimo za naprej, čisto po domačem povedano, da se lahko naprej, da lahko naprej funkcioniramo. Priprava na sveto Veliko noč. Zame je postni čas hoja za Kristusom, z križem obloženim na pot do Kalvarijo. In cvet na šest. Šest. Postni čas je šest postnih nedelj, šesto nedelja je svetna nedelja. Šest postnih nedelj plus sveta velika noč. Je šest postnih nedelj, sedma je pa velika noč. Šest plus velikonočna. Šest nedelj. Pet. Postnih nedelj in cvetno nedeljo. Potem pa je velika noč. Šest postnih. Šest postnih nedelj, s tem, da ena je cvetna nedelja. Imamo pet postnih nedelj in nedeljo Gospodovega trpljenja, to je cvetna nedelja. Mami pomagam pri hišnih opravilih. Odem k maši. Se umirim, molim, berem sveto pismo, poslušam Božjo besedo, molim brevir. Si rada vzamem čas za ljudi okrog mene in za ljudi v naši vasi Pobrežje. Se pustim in molim za uboge ljudi. Se trudim izboljšati. Molim 10 rožnega venca, ki je težki križ nesel. So se poglobljeno pripravljam in premišljujem križev pot in Jezusovo trpljenje. Razmišljam o Jezusovo trpljenju in o ljudeh, ki trpijo. Se pripravljam na sveto veliko noč. Se trudim malo manj jeziti, pa dvakrat na teden skupaj z verniki doživljam pobožnost križevega pota. Narediti pravo stvar. Pustiti se. Dober odnos do drugih in pa odprtje srca Bogu in Svetemu Duhu. Se trudim, da se darujem za ljudi. Da se bom poboljšal v odnosu z Bogom. Zdržati se ob ogovarjanju.
Odpuščanje pa, da sem dober človek. Želim, da se vsi ljudje spreobrnejo in živijo v miru in slovi. Da se držimo postne za obljub in tudi pomagamo drugim do tega. Več molitve, dobra dela. Poleg običajnega posta darujem na dializi vse bolečine za določene ljudi. Največji cerkveni praznik. Ob tem prazniku z družino večerjamo. Največji cerkveni praznik, ko se z družino največ družimo oziroma pogovarjamo. Je vstajenje v novo življenje z Jezusom Kristusom. Veselje, upanje in ljubezen. Je praznik, ko je dal Jezus življenje za nas, da bi nas odrešil. Največji cerkveni praznik. Vstajenje. Je naš največji cerkveni praznik in naše upanje na vstajenje. Je dan veselja, upanja in spoznanja na lepše. Največji krščanski praznik. Je največji krščanski praznik. Zame je praznik veselja, upanja, življenja in najlepše, ko zapojem velikonočni Aleluja. Iz svetega evangelija po Luku. Neki človek je imel dva sina. Mlajši med njima je rekel očetu: Oče, daj mi delež premoženja, ki mi pripada. In razdelil ima je imetje. Čez nekaj dni je mlajši sin spravil vse stvari skupaj in odpotoval daljno deželo. Tam je z razostanim življenjem pognal svoje premoženje. Ko je vse zapravil, je v tisti deželi nastala huda lakota in začel je trpeti pomanjkanje. Šel je se pridružil nekemu meščanu tiste dežele, ki ga je poslal na svoje posestvo pa svinje. Želel se je nasititi z rožiči, ki so jih jedle svinje, pa mu jih nihče ni dal. Šel je vase in dejal: Koliko najemnikov mojega očeta ima kruha v obilju, jaz pa tukaj umiram od lakote. Stal mu in šel k očetu in mu rekel: Oče, grešil sem zoper nebo in pred teboj. Nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin. Vzemi me za enega od svojih najemnikov. In stal je ter šel k očetu. Ko je bil še daleč, ga je oče zagledal in se ga usmilil. Pritekel je, ga objel in poljubil. Sin mu je rekel: Oče, grešil sem zoper nebo in pred teboj. Nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin. Oče pa je naročil svojim služabnikom: Brž prinesite najboljše oblačilo in ga oblecite, dajte mu prsta na roko in sandale na noge. Pripeljite pitano tele in ga zakoljite ter jejmo in se veselimo. Ta moj sin je bil namreč mrtev in je oživel. Bil je izgubljen in je najden. To je Kristusov evangelij. Evangelij govori o veselju in odpuščanju očeta do sina. Očetova ljubezen do sina. Bog me čaka na vsakem koraku, da se mu predam. Le tako bo moj odnos v duhu evangelija do drugih. Veliko odpuščanje očeta in ljubezen do svojega sina. Neizmerna očetova dobrota, odnosno odpuščanje, praktično prispodoba za Božjo ljubezen. Usmiljenje, odpuščanje in ljubezen očeta do sina. Odpuščanje, ponižnost, pa tam, ki je močna sila, je Božja roka mila. Očetovo veliko usmiljeno srce, ki je pripravljeno od
odpuščati vedno, ko se pokesamo. Puščanje in sprejemanje, to je največji zaklad življenja. Oče je prispodoba Boga in to me vedno znova nagovori, ker je tisti, ki vse odpušča in sprejema vsakega takšnega, kot je. Vsak dobri oče čaka svojega sina, da se vrne na njegov dom. Vse nas pa čaka nebeški oče pri dobri velikonočni spovedi. Za Ukrajino si želim mir in upanje za preklic vojne. Naj jim pomaga Frančišek. Da naj bi bilo sovraštva na svetu. Mir in dobro. Za Ukrajino in Slovenijo veliko miru, da lahko gremo mirno spat. V odnosu na situacijo, ko je v svetu, prosimo vsi Svetega Duha, da se razbistrijo ume in da se umiri in da postane ljubezen in mir ta prva dobrina na svetu. Da bi zmogli biti usmiljeni in kot sveti Frančišek deliti mir. Mir, upanje, ljubezen. Naj Frančiškov mir objame Ukrajino, Rusijo in ves svet. Svete Frančišek naj svoj mir razdeli v Ukrajino, Rusijo in ves narod sveta. Vira, upanje, ljubezen do troje in ljubezen bo premagala sovraštvo in vse. Vsak dan se spominjam naših bratov, minoritov in vseh Frančiškovih, pa tudi zadnje molim.